video, kaj se danes dogaja. Danes se seje koruza in pa obenem predstavljamo tudi nov Cambridge Valier firme Heva, 6 metrov delane širine, ki nam bo v bistvu pomagal pri sami vzgoji koruze oziroma kasnejšem česanju, nam bo boljš pripravil sama tla. Letos bomo sejali približno 14 hektarov koruze za zrnje. Seje Jernej Petrkovič, tukaj bližnji kmet, ko bo tudi kasneje nekaj povedal sami sejavnici in pa traktorju. Tako da v bistvu neka ustaljena praksa, 6-redna sejalnica. Zakaj? Zato, ker imamo 6-redni okopalnik in je v bistvu pač samo okopavanje bolj natančno. Zakaj pa v bistvu smo se zdaj odločili tudi za valjanje po setvi? Prvo kot prvo, zaradi tega, da nam v bistvu še tiste zgornje grude malo razdrobi, da je potem česanje bolj natančno. In pa v bistvu tudi zaradi tega, da če je kako zrno slučajno ostane zunaj oziroma če sejalnica ne zagrne dobro vrste, v bistvu to naredi Cambridge in s tem onemogoči v bistvu vranom lahki dostop do samega zrna. Tukaj spredi vidim, imaš nekaj česala še, zakaj se pa to uporablja? Tako je, v bistvu mi smo vzeli zraven še spredi ta česala, sicer sedaj jih ne potrebujemo, ampak naprimer po kakšni minimalni obdelavi, se pravi s kakim krožnim branam, potem te špice spustimo nižje in one v bistvu lepo poravnajo teren. Bomo pa tudi v bistvu v prihodnosti dali vgraditi gor sejalnico, da bomo lahko v bistvu s tem valjem tudi potem ozelenitve sejali in pa mogoče v kakem primeru tudi žito. Kaj pa tudi bi se dali mogoče kak travnik dosejati? Tako je, ja. Zdaj recimo ob neki pravi vlažnosti računamo tudi v bistvu, da bomo lahko sejali travnike in v bistvu upajmo, da bojo te špice dosti grobe na površino. Tako, kar se pa tiče koruznega semena, pa letos sejemo firmo Pioneer, ki bomo pa v bistvu tudi prilimali, katera sorta je oziroma kateri hibrid je. Vidim, da tla so res dobro pripravljena, ne? Torej, postopek je bil, prvo ste pokosili, ko smo videli, ne? Potem si minimalno obdelal s krožnim branjem, pol pa... Tako je, ja, v bistvu po minimalni obdelavi s krožnim branom smo šli potem po vrhu z gnojevko, z nizkim izpustom, s cevmi. Nato pa smo v bistvu gnojevko zadelali s podrahlačem, se pravi, da se je to zmešalo s tako zgornjo plastjo in v bistvu, da se tudi gnojevka ni izsušila. To smo naredili takoj za gnojevko in pa potem po tem prehodu s podrahlačem smo še v bistvu z vrtavkasto brano v bistvu pripravili tole sejalno površino, ki jo vidimo zdaj tam. Tako da v bistvu letos so nam tudi dobro služili pogoji, se pravi, ni bilo premokro, vlaga je bila glih prava, tako da nam je v bistvu tudi to omogočilo, da smo pripravili zelo dobra tla. Zdaj pa za piko na i v bistvu pa še Cambridge Valier, tako da v bistvu zelo dobro, no. Sem bil kar presenečen letos. Potem sledi pa še česanje, okopavanje. Tako je, ja. To bomo v prihodnjih videih še predstavljali, se pravi, bo česanje in pa potem tudi okopavanje. Kot nek končni izdelek bo potem prišla, upajmo, da lepa, čista koruza v vrstah, tako kot ne bi to bilo po učbenikih. Še najbolj pomembno bo pa pol, koliko bo kombajn nažel. Tako je, tako je. Tako, evo ga, Jernej, setev je letos, ne? Setev je, malo kasneje kot lani, ampak tako je kmetijstvo. Enkrat kasneje, ampak važno je, da naredimo, ne? Tako. Se pravi, seje se koruza, zdaj pa malo povej, kako sejavnico imaš to, kak traktor, kakšna imaš zmogljivost, take stvari, no? Sejavnico imamo 6-redno, da lažje vi okopavljate. Tako je. Je pač firma Amazone, oznaka ED 4500, to pomeni 4,5 delovne širine, 6 vrst. Se pravi 75 medvrstna. Tako, 75 medvrstna. Delovna hitrost imam jaz zdaj pač malo navajen, imam tam med 7 in 8 km, mi pač najbolj ustreza, pač, da lahko malo kontroliram situacijo. Sejavnico poganja Steyr Multi 120, sta glih lepo s sinhronim,
glih pravmočen je in še zmer lahki, da ni nekaj gaženja njiv. Čeprav prej sem kar videl, da te je malo dvignilo nazad. Sijavnica je pač narejena tudi, da ima za dognojevanje pripravljeno in je pač malo sesalne enote malo nazaj in čim je malo bolj naložena, je težnost malo bolj nazaj, tako da bi meni 200 kg bi v teži bi pasala spred, ampak za te ravnine še gre. Koliko je pa bolj teža sijavnica? Sijavnica je težka pa razna 1500 kg. Tako da, pa z semenom se pa tam meni 200-300 kg lahko, odvisno koliko je polna, se poveča. No, daj mi še povej, kak je pa kaj sijalna enota, kam imaš to, na disk, lemeš, kaj je? Diskaste enote so pa opremajo kontur, se pravi, da se lepše prilagaja samemu terenu, tako da je res pol seme čim bolj enakomerno vloženo v zemljo, pa še odzadnji so takoj za se tem, ko seme pade, še potisne kolesa, se pravi, da seme še dodatno pritisne v zemljo v stik, da ko je vlaga v zemlji ta prava, da je res vznik čim prej in optimalen. Tako da mora biti sijavnica taka, ko je, da za take površine, ko se sejejo, da imaš tudi potrud poplačan za samim delom. Prej si rekel, koliko 2 hektara pa polno uro delamo zdaj trenutno? Ker je ta parcela res lepa, imamo trenutno 2 hektara pa polno uro storilnost, tako da zdaj smo že 1 uro približno delamo in smo že več kot polovico zgotovili. Kak pa lahko posebej zapiraš vrste, kak to lahko delaš? Naprimer, če gre v trikotnik njiva ali pa pač kak že, ne? Zdaj v bistvu tako lahko zapiram iz leve in desne. Tako da, če gre z desne, zapiram, lahko pa tudi, če recimo na sred ostanejo 2 vrste, lahko zaprem z ene in z druge strani, tako da recimo, ne vem, da trojka pa 4 samo vse je ostalo pa zaprto, tako da je prilagodljivo in se pozna, odkar sejem res natančno, sejem koliko se le da in se pozna tudi pri napavi semena, ni ustanko veliko, ne, in tudi zakaj bi tam več raslo, če ni potrebno. Seveda, Sploh pa, če se okupava, se pol poseka in pol je pa tak, pri nas imaš same probleme pol. Treba je pač malo bolj gledati, sploh, če se okupava, je pač malo drugačen sistem. Natančnost mora biti, tako da to ni problem. Tako da, zdaj, če bomo dovolj sprednji, bomo še za navigacijo zaslužili, pol pa sploh ni problema. Bomo pa zmagali. Bomo pa luksus. Evo, tako vidim, da je letos pa vran ni zdaj zaenkrat, tako da držimo pesti. Prejšnja leta smo imeli kar s tem probleme, ne? Prejšnja leta so kar veselo za markerjem črtam zelo rade pikirale, zdaj zaenkrat so pa še mogoče na dopusti. Še niso dobile sporočila, ali pa smo jih presenetili, so mogoče čakali, da bomo prej začeli, pa so že obupale, so šle naprej. Pa jaz in tudi en trasilc gnuje, sem zapeljal na eno parcelo blizu, pa so šle tam pomalo. Tako da mogoče bo tudi to pripomoglo v tem. Ja, neč, dobro, ne? Lepo bomo sijali danes še, pa jutri še verjetno neki, ne? Tako, plan je danes čim več, jutri pa pač tisto, kar bo ostalo, pa še nekaj soje, ne? Tako, jutri pa še likov soja, še tisto zaključimo. Tako, pa tako, ko rečete pri sadbavu, ne? Tako že dobra Dobra setev, dobra žetev, ne? Tako, evo ga.